tale miza polna dobrot, po kateri bomo vsak čas segli. Ko smo v trgovini z njimi polnili voziček, smo se spomnili, da zagotovo živi v naši bližini tudi veliko otrok v stiski. Da bi jim vsaj malo polepšili praznike, smo trem družinam pripravili tele pakete. Vanje smo dali sladkarije, da si bodo otroci posladkali praznične dni, ter kape, šale in rokavičke, da jih ne bo zeblo. Saj se strinjate s tem, da če deliš dobro, se to množi, a ne? Ta darila bomo pospremili še z glasbeno pevsko točko, ki so jo pripravili dijakinje 3. I. Pa kar izvolite. Darilca, ki jih ne pozabite sneti z vejic,
za dijake pa koledarje umetniške gimnazije, ki jih ni mogoče kupiti nikjer na svetu. Spoštovane in drage razredničarke, vam še poleg vsega želimo veliko potrpežljivosti, kadar bomo malce drugačni, kot si boste želele. Pa dovoljevali razpenjati krila in odraščati v samostojne ljudi.